Zgodba o Tinkinem dežniku. Tinka je šla z mamico v mesto. Ustavili sta se pred prodajalno dežnikov. Nad vrati prodajalne je pisalo: prodajamo dežnike za majhne in velike. V izložbi je strumno stal majhen dežnik, bel, posut živobarvnimi krogci. Bil je kot vojak v paradni uniformi. Tegale bi rada, glej, mamica, tegale! Je čebljala Tinka ter s prstki in noskom rinila v izložbo ter kazala na vitkega lepotca. Prav, je rekla mamica, dobila ga boš za rojstni dan. Tinka je v nekaj dneh dopolnila 6 let in želja se ji je izpolnila. Za rojstni dan je dobila dežnik, tistega, veste, iz izložbe. Na slavnostno pogrnjeni mizi je bila tudi torta s 6 svečkami. A kaj torta? Dežnik, dežnik, to je bilo nekaj za Tinko. Ko ga je zagledala, je poskočila od veselja in tlesknila z rokcama. Veselje pa je kmalu splahnelo. Zunaj je na sinjem modrem nebu sijalo sonce. Nobenega oblaka nikjer, nobenega dežja, še kapljice ne. Tinka je hodila z odprtim dežnikom iz sobe v kuhinjo, od tam na balkon, v predsobo in spet nazaj. Vse je bilo lepo, toda z odprtim dežnikom hoditi po stanovanju. Kdo je že videl kaj takšnega? Tudi dežniku, ki bi se rad pokazal na cesti, kako lep je, ni bilo vseeno. Spomnil se je na svoje večje in starejše brate in sestre, dežnike v prodajalni, ki so znali, pomislite, poleg vseh drugih čarovni, tudi priklicati dež. Veš, Tinka, je rekel dežnik žalostni punčki, s pesmico bom pričaral dež, boš videla, da ga bom. Haj, oblak, haj, sivi oblak, daj spusti nam dežak na tla, na tla. Jaz dežnik, najlepši dežnik, in Tinka nas prehodi šla, bi šla. Potem sta nestrpno čakala, kaj bo. Toda sonce je še kar naprej sijalo in nebo je bilo še vedno čisto kot biser. Oh, nič ne bo z dežjem, sta vzdihovala. Pa zasliši taj sobe. Ej, moje koleno, kako me trga, dež bo dež, stokal je dedek, ki je vselej uganil vreme. Zuna je zagrmelo, temni oblaki so se vlekli po nebu in prve kaplje so že padale na tla. Hurra! Sta se zdaj razveselila Tinka in dežnik. 1, 2, že sta bila na cesti. Ljudje, ki so jo videli, so vzklikali. O, kako lepa punčka in kako lep dežnik. Tinka se je z dežnikom sprehajala po cesti do mraka, ko jo je z balkona poklicala mamica. Tinka, Tinka, brž domov, večerja je na mizi. Ko sta prišla domov, je Tinka razpela dežnik, da se je sušil v predsobi. Gotovo bo jutri še padalo, je šepnila dežniku. Spet se bova šla potepat. Jutro ni prineslo dežja, tudi čez dan ga ni bilo in še več dni zapored ni deževalo. Pa jo spet zapojva čarobno pesmico, saj jo znava, sta rekla in zapela. Sivi oblak, daj spusti nam dežek na tla, na tla. Jaz dežnik, najlepši dežnik, in Tinka nas prehod bi šla, bi šla. Nista čakala dolgo in spet so se zgrnili oblaki in spet se je vsul dež. Pa ne predaleč, Tinka, je svarila mamica. Ne vihta bo. Tinka je šla z dežnikom v park. Veter je pihal vse močneje.
Nenadoma je potegnil s takšno silo, da je odpihnil Tinki dežnik iz rok. Sukal ga je zdaj sem, zdaj tja, ga vrtel po zelenici, dvigal v zrak in spuščal na tla. Tinka pa je kričala: "O, moj dežnik, moj dežnik!" Nekateri ljudje, ki so to videli in slišali, so šli kar mimo. Še zmenili se niso za Tinko in njen dežnik. Nekaj pa se jih je za manj podilo za dežnikom. Vsa premočena je punčka gledala za njim in videla, kako ga je veter pognal proti vejam, kjer se je ujel s kljuko. Zdaj mu pihač ni mogel več do živega. Prijazen moža ga je snel z veje in prinesel Tinki. Ko je Tinka videla, da se dežniku ni zgodilo nič hudega, ga je stisnila k sebi in govorila: "Kaj ne, dežnik, v nevihti ne greva nikdar več ven. Nikdar več, nikdar več," je za Tinko ponavljal dežnik in se tesno stiskal k punčki. "Se bova pa doma igrala. Kadar pa spet dolgo ne bo dežja, bova zapela pesmico in se šla potepat. Pa ne predaleč."